Ja, ne vem, no. Tale šprint, mečkan smola sem imel, ko sem bil na slabi poziciji in sem bil čisto zabasan. Tako je, kakor je. Mislim, da napredek je, tudi drugi kolesarji so te pohvalili, tako da mislim, da nekaj delava prav. Mislim, da res, hvala ti, super. To je to, nadaljujemo dalje. Takole, kva ne rečem, danes pa res ne vem, kaj me čaka, ne glede snemanja, ne glede dirkanja. Ajde, za dirkanje sem videl pri Matjažu na tistem videu, ko da celo dirko gor na YouTube, vsaj približno vem, kakšna je trasa, ampak nisem se pa mogel nič prištimati, kako bi snimal, kaj bi snimal, zato ker sem v bistvu do včeraj, se pravi do petka, 14 dni po letapu, sem samo letap video delal. Mislim, poleg vseh drugih stvari, ampak kar se YouTube-a tiče, sem samo tisti video posnetek delal, pa nič o drugih stvarih razmišljal. Tako, da bo tole čist go with the flow. Ne, fajn bo. Taka zanimiva trasa mi delovala iz videov, ki sem jih videl. Poletje je konc, jesen je tukaj, kakšno dirko takole, ki pride mem, je treba še izkoristiti. Se je pol cela zima noter na trenažerju, nam pa tudi nič ne prav. To je to, čakaj za to. Prej je bil sonce, zdaj pa človek skoraj nič ne vidi več. Megla klasična. Saj bo. Zdajle me tam tudi na štartu čaka Blaž in bova šla mečkan skupaj čez traso spet, kakor ponavad, da mi mečkan pove, kje treba merkat, kaj treba merkat. Gremo na še eno luštno dirko. To je to. Je nič, nova dirka, ne? Tako je, megleno jutro, ampak. Megleno, upam, da se bo razkadilo. Ne, bo. Mogoče do 9 lih ne, ampak pol, ko bojo mladinci dirkali, pol bo zik sonce. Pri nas pa če ne drugega ta zadnji krog v soncu. To bi znali biti. Ja, 40 km matranje, nekako. 41,16 sva gledala. Ni na progi, tako kot sem ti rekel, nobenih takih posebnosti, da bi mogel prav paziti, mogoče kle, ki se z glavne ceste pol desno zavije, je mečkan spusta pa malo zožanja, ampak drugače pa ni absolutno nobene take nevarnosti. Ko malo sem na hitro konkurenco preletel, kakor jih poznam, so kar na našpičeni fantje na štartu, tako da jaz mislim, da v danes beg prišel, glede na to pač kako izgleda. Tako da mislim, da je važno, da paziš se pravi te pobege, se pravi, ko je nevarno, da se zadeva lahko odpele, da si pač zraven. Za vsakmu se zdaj ne boš mogel zaganjati, če pa en gre, pa se pol hoče še kdo preseliti zraven, da takrat pa pač si zraven, da pokriješ to. A imaš koha, tak zač, printa? Ne, prav koha češ na Honda? Ne, nič. Danes sem čist, brez da sploh videl, kdo je na štartu, kakšna je trasa, je danes grem čisto neznano. No, da si če ne po mene, glej, ti pesme pa malo. Glej, daš spridi, če ujada. Da imaš kaj bolj zliz. Glej, takrat, če le šansa sem, če pa filter, pa itak nimaš kaj, je pa konca, razumeš? No, lej, se ti pomalo. Enega pomočnika že imaš. Nisem sam. Onda me nož zapomnil. Ja. Pač ga nož odpade. No, pritisk na me delaš zdaj. Tako da kle pa res čisto sproščeno, lahko probaš tudi kaj tazga, ker mogoče do zdaj nisi upal, da probaš malo več riskirati, a ne, v primerjavi z letapom, ki je bil nekako, recimo, cilj sezone, a ne, kle pač tudi če odpadaš ali pa si zadan, kakorkoli, nima veze, pač trening dirka je tako, da na koncu lahko da bo še boljš, kakor če bi bil to če bi se nekaj pripravljal. Ja, to je res, včasih, če ne razmišljaš o stvari, na koncu se bolj izide vse skupaj. Točno to. Tako da obled se oziroma cifro še gor, ne? Cifre gor ne štimam, to tudi nekaj cajta še vzame. Pa ogrevat, pa je to. Takole, evo, na uglednem krogu je pa taka vlaga od megle, da se mi rosi in kamera in špegli, vse se rosi, tako da samo upam, da bo
prav kmalu sonce. Au, čez tole luknjo po moje vsakič zapeljal. Med ogrevanjem sem že razmišljal, da bi vozil brez očal, ker z njimi nisem videl čist nič. Balanca je bila tudi po enem krogu čist mokra, kamera pa ni bila nič boljša. Zdaj, glede na napoved je bilo za pričakovati sonce, tako da samo vprašanje časa je bilo, kdaj se bo megla razkadila. 3, 2, 1, start! Srečno! Ja, najprej se moram pohvaliti, ne. Vahuja sem prižgal že na štartu, kar je že kar en svojevrsten uspeh. Spet je en lep overlay s podatki in najboljš, da gremo najprej čez traso. Sam krog je dolg dobre 3 km, odpeljali smo pa 13 krogov, kar na koncu znese 41,6 km. Takoj po prvem desnem ovinku je sledila široka cesta, kjer se je večino časa dal kar lepo počivati, razen če niso bili kakšni napadi. Pol tista prva caka trase je bila pa v naslednjem desnem ovinku, kjer smo s široke ceste zavili na ozko stransko cesto. Tukaj je bila tudi vedno kar lepa hitrost, ker je majčken sklanca nadol. Nikoli pa ni bilo kakšnih zapletov, no, vedno smo se prav lepo porazdelili, tudi tiste luknje, ki sem jo v oglednem krogu povozil, nisem več dobil pod kolo, tako da to je bil še en od uspehov. Ozka cesta nas pripelje do novega desnega ovinka, kjer se pa vse skupaj spet majčken razširi in za spremembo gre tukaj na gor, tako da se je tudi ponovadi kar dobro navil. Na vrhu se cesta spet zoža in sledi zavit spust po dokaj dotrajanem asfaltu. Od tukaj naprej je bila cesta spet boljša, pa tudi klanca je bilo še kar nekaj, tako da so bile hitrosti tudi kar lepe. Nekaj časa naravnost in že smo v zadnjem desnem ovinku pred štartno ciljno ravnino. Tukaj gre spet rahlo na gor in ja, tajming za šprint je bil kar ključnega pomena ob koncu dirke. To je to. Tako kot vse ostale krožne dirke se je tudi ta začela z en kup napadi in z nažiganjem. Na vsaki taki dirki gre v štartu res v filter. Formirati se probajo pobegi in če se najdejo ta pravi skupaj, jim to hitro lahko rata. Moraš biti pa cel čas pozoren na dogajanje, da te kakšen od teh poizkusov ne preseneti. Tudi sam sem bil kar zelo blizu, no, v začetku tretjega kroga. Takrat se je zgodil en napad, 3 kolesarji so šli naprej, ostali so se pa samo gledali in takoj sem začutil, da bi to lahko bila moja šansa. Zdaj, če stisnem iz sebe en hud šprint, se lahko preselam v skupino, ki je bila v pobegu. Naredil sem pa eno neumnost. Preden sem pospešil, sem prešaltov in menjalnik mi je to glasno predstavil, da sta me oba zraven pogledala in siguren sta takoj vedela, kaj bom naredil. Kakor da bi hotel reči, lejte me, tukaj sem, napadel bom. Nimaš kaj, nekaj novega sem se spet naučil. Stisnil sem en dober šprint, ampak žal sem bil malenkost prepozen. Nisem mogel priključiti pobegu, do konca dirke sploh nisem vedel, ampak ta pobeg je bil uspešen. Oba kolesarja, ki sta se tukaj odpeljala, sta prišla do konca. Una, dva, se nekdaj sta se odpeljala. To pa tudi jaz sploh nisem toliko bil pozoren, očitno dosti. Zdaj, na koncu sem tudi govoril z Markom, ki je bil eden od teh dveh kolesarjev in ko mi je povedal, kakšne vate sta držala celo dirko, roko na srce, ne vem, če bi zdržal tak tempo. Mogoče, če bi se samo šlepal, ampak ne verjamem, da bi me prav dolgo gledala. Kakorkoli, meni je že to res dobro, da sem letos začel dirkati. Ne grem več na dirko samo sodelovati, ampak dejansko probam nekaj narediti. Tudi to je kar lep napredek. Megla je zaenkrat še vztrajala, ampak so bile pa razmere iz kroga v krog boljše.
krogi so minevali in kljub temu, da smo imeli kar dober tempo, se pravi dirko smo odvozili s povprečno hitrostjo 43 km/h, sem se počutil odlično. Tudi trasa mi je bila res všeč, skozi se kaj dogaja, od kratkih klančkov, spustov, zožanja, skozi nekaj. V glavnem, ja, počutil sem se dober in pred nami so bili samo še 3 krogi, tako da sem se probal postaviti mečkan bolj v ospredje, pa tudi tempo sem mečkan navil. Sicer ne za dolg, ampak plan je bil, da se obdržim v ospredju. Res, da 3 kroge pred koncem to še ne pomeni nič, ampak bolj ko gre dirka proti koncu, bližje prvim pozicijam se moraš postaviti. V zadnjem krogu sem mogoče vozil mečkam premalo agresivno in nisem bil na mestu, kjer bi mogel biti. Ajde, na taki ozki trasi moraš mi tudi mečkam sreče, da se ti odpre prostor glih tam, kjer ga rabaš, ampak še vseeno, če se znaš voziti, pol tudi taka ozka trasa ne bi smela biti problem. Pravijo, da smetana vedno pride do vrha. Stisnil sem, kar sem še imel v nogah, ampak sem se hitro zaletel v zid in nisem mogel ne levo in ne desno. Na koncu je bilo malenkost tudi mečkan nevarno, ker smo glih v šprintu dohiteli par kolesarjev iz starejših kategorij, ampak k sreči se je vse išlo brez kakšnih traparij. Ja, ne vem, no, tale šprint, mečkan smole sem imel, ko sem bil na slabi poziciji in sem bil čisto zabasan in kamor nisem mogel. Tako je, kakor je. Kamera teče. Evo. Fertik del. Dobro, in občutki? Občutki super, z močjo ni bilo nobenih problemov, sem povsod komod zraven prišel, tudi na vse klance, na vse te, kar so pospešvali, sem mu odgovor, ni nekjer zabil. No. Sam mogoče mečkam prevelika grupa bila pol za v šprint, no, pa ko je prišlo do šprinta, sem sam zajebal, sem noben drug kriv, ampak nisem mogel ne levo, ne desno, prej bi se mogel že toliko bolj agresiven voziti ta zadnji krog, da bi bil bolj v spredi in da bi v spredi prišel na šprint, pa tudi mu kakšno šanso več. Škoda, tukaj se pa, mislim, izkušnje se poznajo. Večkrat, ko boš v taki situaciji, bolj se bo znajdel, bolj boš vedel, na kje feljtno iti. Oziroma tudi, če nimaš pozicije idealne, se boš pa znov ušunjati. Tako da, mislim, da za trening dirka, da je bila super, važanje, da se pravi, da v grupi nisi imel težav, da se to v redu počutil sproščeno, da nisi bil sam zaradi tega že živčen. Una, dva, sedem, kdaj ste se odpeljali? To pa tudi jaz sploh nisem toliko bil pozoren, očitno dosti. Jaz sem mislil, da smo bili skozi ena grupa. Ne, bila je, mislim, da sta bila vsaj dva, ne vem, ki so pol še, se pravi te, ki so bili za en krog ujeti, so priključevali. Vem, da sta bila. Una dva sta ga kršila, tam mislim, da tudi če bi bil zraven, najbrž bi držal po moje bi, ampak kaj več pa ne, ampak je pa pač srečelov, da lih tist bek ujamaš. A pol se je kaj dogajalo v grupi ali? Na začetku se je dogajalo veliko, to prvih par krogov smo kar fajn dihali. Ja. Pol vmes pa tako kot vsaka krožna dirka, se mi zdi, se pa zmeraj mečkano umiri. Ja, kdo je še probal, ampak ni bilo pa več v njih hudih pospeševanj, no bi rekel. Pač mogel smo pošprintati, zbil zraven in si nazaj počival. Jaz mislim, da je bilo tole čisto v redu. Šprinti tudi na koncu pač. Večkrat, ko boš to vozil, kot sem rekel, večkrat, ko se boš v takih situacijah znajdel, bolj boš znal rešiti tako, da ena izkušnja več, en trening več. Ja, jaz tudi več pa drugič, tako da vrhunsko. To je to, mislim, da je kar super. Pa nekaj sem še hotel povedati, pa sem pozabil, vidiš, ker sem prej rekel, mogel bi vsaj te povedati, da bi vedel kaj. Da bi me spomnil, lahko da sem še spomnil. Ampak ja, ne, drugače pa super, mislim, da napredek je, tudi drugi kolesarji so te pohvalili, tako da mislim, da nekaj delava prav. Mislim, da res, hvala ti, super. To je to, nadaljujemo dalje. To je to, gremo. Bom pustil spodaj spet v opisu kontakt. Vela, zmenjeno. To je to, hvala ti. Ni panike.
Luštna razgibana trasa in super dirka. Jaz sem užival. Če ste pa vi uživali v videu, se pa naročite na kanal, da se spet vidimo. Ajde, živ!